Dragi vsi, vesela sem, da se bo letošnje leto kmalu poslovilo. Da bo odneslo seboj pretrese in dalo prostor priložnostim, ki nas čakajo v prihodnosti. Za začetek bomo premagali epidemijo. To je velik razlog za optimizem. Kajti zdravje pomeni vračanje v polno življenje, pomeni zmožnost povezovanja in premagovanja ovir za posameznike in državo. Na tej poti ne bomo prepuščeni sami sebi. Evropska sredstva za okrevanje nam omogočajo vse pogoje za ponovno gospodarsko rast, za izboljšanje položaja ljudi in večjo socialno varnost. V novem letu si bomo socialni demokrati zato še bolj prizadevali za ukrepe, ki bodo namenjeni izboljševanju vsakodnevnega življenja vsakega posameznika v naši družbi. Gradili bomo zaupanje, zaupanje med nami. To je edina pot, ki nam daje jamstvo, da nam bo bolje. Če bomo povezani in solidarni, ni razlogov, da bi se bali prihodnosti. Praznovali bomo sicer drugače, kot smo bili vajeni, a naj nas to ne žalosti. Če samo še nekaj časa zdržimo z ukrepi, maskami, razkuževanjem, razdaljo, si bomo v novem letu lahko veliko bližje. Vsem vam in vsem, ki jih imate radi, želim vesel Božič. V novem letu pa predvsem zdravja, da si bomo močni in povezani spet zgradili svet, kot ga imamo radi.